Projekt obnove kulturnega doma so usklajevali precej časa, zdaj pa so delo v polnem zamahu. Občani si želijo čim prejšnjega dokončane naložbe, saj nimajo drugih prostorov za prireditve. Čakamo, se vse vleče, ko je rakača. Da se kultura tukaj pridobi v občini, v kraju, da se lahko potem širimo na kulturen, drugačen način, tudi gospodarski način. Ja, to bi pa skoraj rekel, da je bilo potrebno, ker je bilo že dotrajeno in ne vem, no, mislim, da je bilo potrebno kulturni dom. Posodobljeni kulturni dom bo obsegal glavno dvorano z 208 sedeži in še dve manjši dvorani, ki bosta za malo manjše dogodke. Predvideno imamo v tem objektu tudi knjižnico na podstrešju. V domu pa naj bi uredili še dvorano za kinoprojekcijo in turistično pisarno ter ugradili dvigalo. Denar za obnovo so pridobili tudi na kmetijskem ministrstvu v sklopu ukrepov za razvoj podeželja. Celotna investicija bo se gibala nekje malo pod 1 milijon evrov. Mi smo pa pridobili iz ukrepa 322 nekje okrog nekaj čez 420 tisoč evrov. Preostanek pa bo zagotovila občina.